V salsa ritmih nadaljujemo, tokrat skupino Orlek. Mitja, zdravo. Zdravo, živjo. Pred kratkim sva predstavljala skladbo oziroma duet z Vladom Kreslinom, takrat si že najavil tudi latino obarvano priredbo. Ja, res je, ker smo že to zadevo pripravljali že kar več mesecev, sploh Ariel je bil v polnem pogonu, mislim, da že skoraj eno leto, da je to pripravo tudi pridobil nekaj glasbenikov iz Kube in Španije, ki so v bistvu snemali tudi zraven, tako da so pošiljali potem posnetke sem do njega in se skupaj se je potem na koncu v Madridu, v Španiji, v studio miksalo. La vida gre naprej oziroma življenje gre naprej. Ja, življenje gre naprej, to je naša originalna verzija iz leta 2012, z albuma Repete. Mi to skladbo pač v naši verziji igramo že kar nekaj let, se pravi, na koncertih. Ariel pa je vsa leta govoril, da bi tudi eno pesmo z nami naredil, ker on je že tudi sodeloval s Kreslinom, pa z Tero Lušinom, Tinkaro Kovač, Modrijani pa mogoče še s kom. In je rekel, z nami pa zelo res, ker on je dober prijatelj z Juretom, našim klaviaturistom, harmonikarjem, ker sta skupaj igrala več let. Ne? Ariel, ko je živel v Sloveniji, sta igrala skupaj, tako da zdaj pa spet bil nekaj let v Sloveniji in je rekel, zdaj pa moram to realizirati in je bil večkrat na naših koncertih in je zelo užival. No, nekako smo se potem odločili, da ta skladba bi bila najbolj primerna, da jo priredi in tudi v studiju v Madridu mu je rekel, no to je pa najboljša skladba, kar si jih priredil, ne, od vseh, tako da so bili tam v studiju zelo navdušeni nad tem in nekako tudi vidimo po odzivih na že prvih odzivih, skladba je šla v sredo ven in je že na prvih odzivih na Facebooku pa še kje so zelo dobri odzivi na to skladbo. Dobila je tudi slovensko-špansko besedilo. Ja, Ariel je poleg novega aranžmaja in da je tudi so neki inštrumenti res na kubanski način odigrani, so jih igrali kubanci, tudi sam je igral na tres, ki je v bistvu podoben kitari, ta uvod, ki je to ni na akustični kitari, ampak je na tresu, ki je sicer podoben na izgled kitari, ampak je precej drugačno strune in precej velika razlika, jaz sem tudi prvič videl ta inštrument živo na snemanju videospota, ne? Tako da res neka posebna stvar in res je tudi dobra energija na samem snemanju videospota, prišli so plesavci, Kubana, Ljubljana, tako da smo bili res tako prijeten dan tudi snemalni, snemali smo na lepih lokacijah tukaj v Zagorju, tako da smo imali tudi našo dolino predstavili s tem videospotom. Ja, in videti je, da tudi Perk Mandelc ponovno zapleše. Ja, Perk Mandelc ponovno zapleše, res je drugič pojavil v našem spotu kot v tem liku, oziroma tretjič, če gledamo še tisto animacijski, ki je bil samo kot animacija. Mitja, kot pa videti, Orlek je čaka tudi delovno poletje. Ja, kar nekaj koncertov, kar nekaj smo že imeli zdaj v maju in juniju, zdaj pa še julij, avgust, pa tudi september so kar polni, tako da pa še kaj bo prišlo vmes, zgleda, da bomo imeli kar lepo sezono. Bomo pa sedaj tudi plesali v latino ritmi skupaj s skupino Orlek, zato nam pošli nekaj življenja. Ja, tako je, evo, la vida gre naprej. Nas imamo vse, gostilne parkufe, tudke narce so lušne, pa v kratke kikrce. Krasna je, prekrasna je. La música de amigos me trajo este lugar, un tesoro escondido aquí pude encontrar. Veni veliki bajt, kje stene hrivi so, nikol nam ni dok zajt, če kipi pravi so. Krasna je, prekrasna je. Hay siempre buen ambiente, y aunque algo vaya mal, te sonríe la gente, lo malo va a pasar. Oh, como es ella.
sem Mitja skupine Orlek in vsem Orlekom je še posebej všeč oddaja Radioaktivno na Radio 1.